Zagonetnost, tesnobnost pri iskanju nove ljubezni. Natančneje, glavni junak Matjaž po dolgoletnem spodletelem razmerju poskuša nekdanje dekle preboleti z novo ljubezni. Ja, moram priznati, da v določenih delih sem se na glas smejala, sploh ko sem šla brat za nazaj. Se mi pa zdi, da ima obenem tudi, mislim, kot kontrapozicija je, so tudi številni, bi rekla, rahlo žalostni, traumatični momenti, ampak mislim, da komedija najbolje obratuje ravno na podlagi tudi neke te, kako bi rekla, točke žalostne realnosti. Mislim, da je primerna knjiga za na plažo in s tem pod predpostavko, da je plaža zelo dober kraj za branje knjig, nič ni narobe s plažo. Ja, knjiga Agencija v bistvu pripoveduje o zavarovalni agenciji in agentih, ki prodajajo zavarovalne pakete. Sem zdaj, da bi rekel, da je to glavni moment knjige in da je to glavna zgodba knjige, je bilo zelo preveč poenostavljena. Knjiga je v bistvu bolj pripoveduje o tem čudnem času, v katerem živimo, kjer nam je pravzaprav za vse, kar počnemo in za vse, kar je vrednote in za vsa etična merila so izmerljiva z denarjem in kjer so v bistvu zaradi te merske enote vse stvari postavijo na glavo in kjer je videti, da pravzaprav ni kakšnega posebnega izhoda iz te krize. Ampak seveda, ne, kot vse v človeškem svetu se lahko obrne in ta obrat je seveda tiči v ženski, pa če se to odločimo, da je ta ženska še hudičeva hči povrh, ali pa itak zmaga. Moja knjiga, kakorkoli, govori o nacionalizmu in sicer z dveh vidikov. Prvi vidik je tisti radikalen, tega pooseblja Lili, mlajša od dveh pripovedovalk, ki je dijakinja in katere fant je skin, oziroma pripadnik skrajno desne organizacije. Ona ima seveda ta diskurs Čefuri, Raus in podobne zadeve. Potem njen protipol je pa Alja, študentka, ki pa se pridruži aktivistom, potem ko spozna revščino od blizu preko bosanskega dečka, ki ga inštruira. Ampak tudi ona v tem gre mogoče korak predaleč, postane pokroviteljska in se nekako postavlja na višji položaj, oziroma se gre dobrodelnost zaradi dobrodelnosti same, bi lahko rekli. Ne? Tako da tudi ta vidik, čeprav mogoče ni neposredno škodljiv, pa tudi nekaj, ni nekaj, kar bi družbi koristila. Gospa prebere in reče, tega vam pa ne morem odpustiti. Da ste moje mesto predstavili v takšni luči, se tam se ja, vsi prepoznajo. Se tam človek, če prebere to knjigo, ne more ostati ravnodušen. In še manj ve, kaj to odpuščenje sploh je. Pa tista črna svinja, ki čivka. Pa tisti teater, ki odleti v luft. Človek tega v bistvu ne bi smel brati nikjer, niti na morju, ne. Ker ga hitro lahko pokrijeva.